Zakaj ima nosorog rok na nosu? Živjo, radovedneži, ste pripravljeni? Kaj je to? Nosorog! Tako je, nosorog. Poglejte prekrasni rok na njegovem nosu. Prekrasen je! To je današnje vprašanje. Zakaj ima nosorog na nosu rok? Le zakaj? Zakaj, ali veste? Trikrat lahko ugibate. Da za praznik izobesi zastavo. Deževalo je in naslednji dan mu je kar pognal. Pustil ga je rasti na drugih mestih, pa mu je na koncu nosu najlepše pristajal. Sami zabavni odgovori, ampak niso čisto točni. No, zakaj? Povej, povej zakaj! Zato, da lahko, kadar se bojuje z drugimi nosorogi ali pa svoje mladiče brani pred sovražniki, uporabi rok in ob tem vidi nasprotnika, ker ima rok na konici nosu nasprotnika med spopadom gleda. Največji rogovi zrastejo celo do 1 metra. Najbrž ni težak. Ne, ni težak, res ne. Zakaj? Zato!